meteorološko-klimatski izraz za stanje atmosfere. Krivica, dejanje, ki koga prizadene in je v nasprotju z vrednotami priznanimi v določeni družbi. Čredni nagon daje občutek varnosti. Opazimo lahko, da se večina mladostnikov enako oblači, uporablja enake izraze, kot so ful, cool, super. Včeraj. Pozabljeno. Sledi. Umor, tale rastlina ima priča dvojnom umoru. Noge. Ne, ta je čista, ampak čakajo grozna usoda. Fikusi, kaktusi, ljudem se meša. Spet slepa ulica. Po naših podatkih naj bi zatem stala kriminalna družba Roza Poni, ki že vrsto leti hotapi fikuse in kokain.